V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod Jezus Kristus, ki je luč sveta, naj bo z vami vsem. Dragi brate in sestre, na zunaj se ni dogajalo nič posebnega, ko sta Marija in Jožef prinesla majhnega otroka v tempelj. Kot veselo, kot veleva postava. Tam nepričakovano srečata starca Simeona in Ano, ki sta bila odprtega srca za Boga in za Božje delovanje. Prepoznala sta ga nekaj posebnega v tem nenavadnem dojenčku Božjega sina. Vprašajmo se, ali imamo ima vera prostor v našem življenju in to, da mi skupaj praznujemo, bi moralo odpreti naše srce, da bi lahko praznovali Božje delovanje v svetu. Priznajmo se, da Sveti Duh tudi v nas, da pojdemo Kristusu naproti z Božjo lučjo in da bi ta luč vere, ki jo zdaj sveči prežigamo, ne ugasnila nikdar, ne viharih življenja, ne tekovah, ampak da bi svetila nam in drugim. Zato molimo. Bog, začetnik vsake luči, danes si pokazal pravičnemu Simeonu tisto luč, ki razsvetuje vse ljudi. Prosimo te, blagoslovi te sveče, tvojih vernikov, ki so se tukaj zbrali, da bi jih nosili tebi v slavo in usliši njihove prošnje, da bodo po poti kreposti zaslužili priti v negasljivi luči po Kristusu našem Gospodu. Amen. Molimo. Večni Bog, tvoj edinorjeni sin je bil na današnji dan darovan v templu kot človeški otrok. Prosimo tvoje veličanstvo, očisti naše srca, da se bomo tudi mi lahko tebi darovali. Tudi prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem sinu, ki ste vaj občestvo Svetega Duha živi in nas deluje in nas ljubi veko maj. V spovednici je priložen za spoved. Kaplan Primož je tam. Prvo berilo. Odrešenik prihaja v tempelj. Berilo iz knjige preroka Malahija. To govori Gospod Bog. Glejte, pošiljam svojega angela, da pripravi pot pred menoj. In naglo bo stopil v svoje svetišče Gospod, ki ga iščete, angel zaveze, ki po njem hrepenite. Glej, prihaja, govori Gospod nad vojskami. Toda kdo bo mogel prestati dan njegovega prihoda? Kdo bo obstal, ko se prikaže? Kajti on je kakor livarjev ogenj, kakor luk pralcev. Sedel bo kakor topilec in čistilec srebra in očistil bo Levijeve sinove. Kakor zlato in srebro jih bo prečistil, da bodo darovali Gospodu daritve, kakor je prav. Tedaj bo Judova in Jeruzalemska daritev Bogu všeč, kakor v starodavnih časih, in kakor v nekdanjih letih. To je Božja beseda. Odpev, Gospod je kralj veličastva.
Gospod je kralj veličanstva. Dvignite vrata svoje glave, dvignite se starodavne duri, da vstopi kralj veličanstva. Gospod je kralj veličanstva. Kdo je ta kralj veličanstva? Gospod močni in mogočni, Gospod mogočni v boju. Gospod je kralj veličanstva. Dvignite vrata svoje glave, dvignite se starodavne duri, da vstopi kralj veličanstva. Gospod bo kralj veličanstva. Kdo je ta kralj veličanstva? Gospod nad vojskami, on je kralj veličanstva. Gospod je kralj veličanstva. Berilo iz pisma Hebrejcem. Ker so otroci deležni krvi in mesa, se je prav tako Jezus udeležil obojega, da bi smrtjo zrušil tistega, ki je imel oblast nad smrtjo, to je hudiča, in bi rešil nje, ki so bili v strahu pred smrtjo vse življenje podvrženi sužnosti. Saj se vendar ne zavzema za angele, ampak za Abrahamov zarod. Zato se je moral v vsem izenačiti z brati, da je postal usmiljen in zvest veliki duhovnik pred Bogom v spravo za grehe ljudstva. V čemer je bil namreč sam skušan in je trpel, mora pomagati skušanim. To je bo... Življenje radost meni prepeva, ker Bog je stopil. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Ko so se dopolnili dnevi očiščevanja po Mojzesovi postavi, so prinesli Jezusa njegovi starši v Jeruzalem, da bi ga postavili pred Gospoda, kakor je pisano v Gospodovi postavi: vsak moški prvorojenec bodi posvečen Gospodu, in da bi dali v daritev dve grlici ali dva golobčka, kakor je rečeno v Gospodovi postavi. In glej, bil je v Jeruzalemu mož, ki mu je bilo ime Simeon, bil je pravičen in bogaboječ in je pričakoval Izraelovo tolažbo, in Sveti Duh je bil z njim. Razodeto mu je bilo od Svetega Duha, da ne bo videl smrti, dokler ne bo videl Gospodovega maziljenca. Prišel je po navdihnjenju v tempelj, ko so starši prinesli dete Jezusa, da bi zanj storili po predpisu postave, ga je tudi on vzel v naročje, zahvalil Boga in rekel: zdaj odpuščaš, Gospod, svojega služabnika po svoji besedi v miru, kajti moje oči so videle tvoje zveličanje, ki si ga pripravil pred obličjem vseh narodov, luč v razsvetljenje poganov in slavo Izraela tvojega ljudstva. Njegov oče in njegova mati sta se čudila temu, kar se je o njem govorilo. Simeon jih je blagoslovil in rekel Mariji, njegovi materi: glej, ta je postavljen v padec in ustajenje mnogih v Izraelu in v znamenje, ki se mu bo nasprotovalo,
in tvojo dušo bo presunil meč, da se razodenejo misli iz mnogih src. In bila je neka prerokinja Ana, Fanuelova hči iz Asarjevega rodu že zelo v letih, potem ko je preživela z možem 7 let od svojega devištva, je bila vdova do 84 let. Ni zapuščala templja, ampak je s postom in molitvijo Bogu služila noč in dan. In prav tisto uro je prišla tja in hvalila Boga, ter o njem pripovedovala vsem, ki so pričakovali odrešenja v Jeruzalemu. Ko so izpolnili vse po Gospodovi postavi, so se vrnili v Galilejo, v svoje mesto Nazaret. Dete pa je raslo in se krepilo, vedno bolj polno modrosti, in Božja milost je bila z njim. Kristusov evangelij. Dragi bratje in sestre, pri Jezusovem darovanju v templu mi pridejo razne misli. Najprej zahvala Bogu za otroka, ker so rojstvo otroka doživljali kot Božji dar. Mnogim materem se dogaja, da po porodu srečne z novorojenčkom naročju čutijo potrebo, da se zahvalijo za otroka, za čudež življenja. Starši so doživljali, da je otrok dar. Nekatere matere še pred rojstvom darujejo Bogu svojega otroka. Boga prosijo, da bi bil zdrav in srečen v življenju. Mati je po porodu tudi nesla otroka okrog oltarja, ko je to čim prej zmogla. Tudi darovala je svojega otroka Bogu, da bi izbral duhovni poklic. V prejšnji časi se je po družinah molilo, da bi Bog kogoga od otrok poklical v svojo službo. Drugič, dve starejši osebi, Simeon in Ana, sta odprta za Božji nagovor. Simeon je čutil, da bo srečal Božjega otroka, ki ga je njegova duša skupaj s tolikimi pričakovala. Ko je vsak dan bil v templu, videl toliko staršev, ki so prinašali svoje otroke v svetišče, se zahvaljevali za nje in darovali za žgano daritev, je prepoznal v Marijinem otroku Božjega otroka, zveličarja sveta. Njegove oči so se raznežile, ko je smel vzeti Jezusa na svoje naročje. Si lahko predstavljam prizor v templju s Simeonom, ko vidim, kako se dedek in babica raznežita in nekaj otroškega se prebudi v njih, ko sprejemata svojega vnuka v naročje. To je veselje nad življenjem. Tudi se dogaja, da celo kakšen od starih staršev, kot Simeon, reče, zdaj pa lahko umrjem, ker sem videl svojega vnuka, svojo vnukinjo. Starši potrebujejo tudi takšno budno oko, da vidijo v otroku nekaj Božjega, da znajo videti in odkrivati talente v njem, kam ga vleče, da bi mu lahko potem tudi svetovali in ga usmerjali. Stari starši imajo tudi nalogo, da otroku posedujejo svojo versko izkušnjo, da jih učijo moliti, da jim prebirajo sveto pismo, da jih učijo obnašanja v cerkvi. Videl sem babico, kako je vnuku
navdušeno razlagala slike in kipe na oltarju. Simeon je tudi Mariji napovedal, da bo doživljala bolečine svojim otrokom. Starši s pomočjo svoje bogate življenjske in verske izkušnje tudi lahko kaj napovedujejo, ko opazujejo razvoj svojega otroka in razvoj moderne družbe, te družbe, ki življenje oblikuje in načrtuje brez Boga. To vidimo v naši družbi. Proroško službo stari starši kažejo v svojem zgledom in svojo vero, kako zaupajo v ljudi in v Boga, kako prejemajo svojo starost in prenašajo svoje bolezen, kako govorijo o koncu svojega življenja, o smrti. S svojim ravnanjem govorijo o navezanosti, o na materialne reči, svojim ravnanjem govorijo o nenavezanosti na materialne reči in denar, ali pa so svobodni, da že prej se razdelijo med svoje otroke in vnuke, da se tako izognejo prepiru za dediščino. Tudi mi smo pri krstu dobili svečo, prižgano svečo. In Jezus je dejal, vi ste luč sveta. In to luč sveta vere prinašamo v svojo življenjsko sredino. In to temo današnje družbe, epidemije koronavirusa in pesimizma v naši družbi. Da bi pregnali to temo pesimizma, razdvojenosti in da bi živeli kot ljudje luči, ki prinašajo Kristovo luč resnice in človekoljubnosti v svojo življenjsko sredino. Amen.